Južna obvoznica v Ljubljani, znana kot Ljubljanska obvoznica Barje, je pomemben del infrastrukturne mreže v Sloveniji. Povezuje avtocestne smeri A1 in A2 ter poteka skozi območje Ljubljanskega barja, uvrščeno v omrežje Natura 2000 s prazgodovinskimi kolišči, pa tudi na seznam UNESCO. Že več kot 30 let pa je del južne obvoznice Petrol, ki je leta 1990 na tej izjemno prometni cesti zgradil prodajni mesti Barje, Jug in Sever. Projekt se je začel že leta 1985, ko so nastali idejni načrti in arhitekturna rešitev. Takrat izključno točilna mesta s prodajalno so 10 let po izgradnji dobila še okrepčevalnico. S tem je Barje postalo nujna postojanka za vse potnike na poti med Primorsko, Dolenjsko in Štajersko. Prodajni mesti sta umeščeni ob eno najbolj prometnih cest v Sloveniji. Glede na starost obeh objektov smo se odločili, da namesto obstoječih objektov zgradimo dve povsem novi prodajni mesti, ki bosta ustrezali sodobnim zahtevam in nudili možnost razvoja novih vsebin ter seveda prilagajanja bodočim trendom. Julija lani je napočil čas, da se tu prične nova zgodba. Pričeli smo s celovito prenovo obeh prodajnih mest. Izvedba del je na obeh lokacijah potekala hkrati. V mesta bili prodajni mesti začasno zaprti, skupaj pa je obsežna rekonstrukcija in gradnja trajala dobrih 5 mesecev. V začetku poletja 2023 smo prodajni mesti Barje, Sever in Jug zaprli, jo porušili do temeljev in jo v zastavljenem roku zgradili v najmodernejšem formatu in po vseh najsodobnejših, energetsko učinkovitih ter okolju prijaznih smernicah. Novi prodajni mesti Barje, Jug in Sever strankam ponujata bogato ponudbo izdelkov in storitev, predvsem pa sta edinstveni v tem, da lahko obiskovalci v prostorih prodajnega mesta velikosti slabih 1000 kvadratnih metrov izbirajo med kar 3 različnimi ponudniki hrane. Poleg Petrolovega Freša sta partnerja v skupnem odprtem prodajnem prostoru še Marše in McDonald's. Obe prodajni mesti, pod več kot 1200 kvadratnih metrov veliko nadstrešnico, vključujeta kar 48 točilnih mest, kjer jim je na razpolago prek 90 točilnih ročk za vsa goriva. Poleg klasičnih je prvič v Sloveniji tudi možnost točenja CNG, v kasnejšem obdobju pa bo omogočena tudi umestitev polnilnice za LNG in vodik. Vse od idejne zasnove do sprejetja prvih strank je za ta projekt dihala več kot 150 petrolcev iz različnih področij in služb. Vsak s svojim doprinosom znanja in izkušenj. Seveda o podpori zunanjih strokovnjakov, gradbenih podjetij in dobaviteljev. V skupini Petrol smo si v strategiji do leta 2025 zadali pomemben strateški cilj. Postati prva izbira za postanek na poti. Vizija Petrola pa je postati integriran partner v energetski tranziciji v wow uporabniško izkušnjo. Prodajni mesti bosta tako po svoji velikosti, kakovosti, drugačnosti ter ne nazadnje tudi pestrosti ponudbe pozitivno izstopali v tem delu Evrope in prepričan sem na področju prodajnih mest postavili nove, višje standarde. Ker je čas, da najbolj priljubljena prodajna mesta na poti postanejo sodobna stičišča pestrega nabora izdelkov in storitev, gostinske ponudbe ter klasičnih in alternativnih goriv. Dobrodošli na Barju. Petrol. Energija za življenje.